imeli danes slab začetek, potem preobrat v zadnji četrtini, na koncu pa vseeno zmaga Hopsov. Kak komentar tekme? Čestitam Hopsov, da je zmago. Premalo je, da gramo samo eno četrtino. Nismo ne pravi v prvih tečnih četrtinah. Preveč napak, tako v mladi kot napadu, kaj so vlasti izkušeni izkoristili. In vodili smo če v prvi pol čas, še eno četrtino, tako da Na Žan Kuhar, vodstvo v bistvu skozi tri četrtine, na koncu skor preobrat, ampak vseeno v zaključku zmaga za vašo ekipo, en komentar tekme. Vedeli smo, da igralci Laškega tako slabo, šutersko, glede na to, da so šuterska ekipa, drugem pol časa ne bojo odigrali, drugem pol časa smo začeli zadevati, naredili smo neki napak v obrambi, mogoče smo se po 15 točk razlike malo pustili, kot vedno se to maščuje, rešili smo zadevo z igro pod koš, ustrajal sem na tem, kar je moja igra in zopet se nam je vrnilo. Hvala igralcem za pristop in da so poslušali navodila in so držali taktično navodila. Hvala.